Pa vsako literarno delo je na nek način en delček moje duhovne biografije. Če se zdaj oziram nazaj po teh 30 romanih, seveda se lahko predstavim v čas, ko sem jih pisal, vidim, kako sem gledal na svet. No in Peronarji so seveda tisti prvi roman mladega študenta, ki je bil star 21 let. Bil je uspešnica in sem se zaradi njega odločil, da lahko živim kot pisatelj. Mi ni žal, da sem celo življenje preživel pravzaprav v svobodnem poklicu. Sicer so pa Peronarji roman, ki nima neke visoke literarne ambicije, opisuje umetniško življenje, študentsko življenje v Ljubljani. Sporočilo je verjetno povezano s duhom tistega časa, ki prinaša veliko takega, kar mi ni všeč, po drugi strani pa seveda iskanja nekega upanja. Ta nenehni boj za svobodo je pravzaprav permanenten in svoboda najbolj bistvena, ampak takoj ob njo postavljam ljubezen. Se mi zdi, da so vsi moji romani ljubezenski romani, da je moja poezija ljubezenska poezija. O tem spoznanju, da je svet nenehno na tehnici. Na eni strani je zlo in na drugi strani je dobro. Se zdi, da bo zlo zmagalo, da bo šlo vse navzdol, da bo konec. Potem pa dobro to tehnico spet izravna, ker edino ljubezen pomaga na strani dobrega. Ko razmišljaš o ustvarjanju na način, kot jaz razmišljam, da gre za iskanje občutkov lepega in za to sposobnost, da te občutke lepega s svojimi deli tudi v drugem predramiš, na drugi strani pa gre seveda za iskanje življenjskega smisla. Govorim kot avtor, ki je napisal 30 romanov, se zavem, koliko je to usod, koliko literarnih junakov se je zvrstilo, hrepenelo, upalo, se borilo za preživetje, iskalo smisel, koliko se jih je rodilo, koliko jih je umrlo. Vse skupaj zgleda zelo preprosto, ampak ko podoživljaš te različne usode, vendarle razmišljaš o sebi in razmišljaš o življenju. Običajno povezujejo nekatere moje romane s Prekmurjem, nekateri so tudi postavljeni v ta prostor. Moram pa reči, da težko govorim o prekmurskosti, govorim pa lahko o panonskosti. Panonci gledamo na svet iz perspektive mravlje. To res vpliva potem tudi na naš odnos do sveta, do življenja. Tako da v tem smislu se mi zdi, da me je ta panonskost na nek način zaznamovala. Tudi sicer v življenju se počutim kot človek zdravnica.